za dve, potegnil je do konca. Von pa papac, papac za dve, lepo je šel mimo Omiča. Dobro zdaj, najpogumnejši za dve je metal in pa obenem tudi zadev Kanacevič. Julevič, zdaj so se lepo nagradili Ljubljančani. Paločka za dve, zadev je v kable. Julevič. Julevič v igri 1-2, kakšen koš je zdaj zadev Julevič. No, poskuza tri, lepa trojka zdaj Marinoviča.